Tako, lepo zdrav, ponovno iz studija Nove 24, gledate vdajo Tema dneva. Danes pa se odzivamo na predvolilno soočenje na Pop TV-ju. Moja gostja, ki mi bosta in mi pomagata pri analizi soočenja, pa sta politična analitika dr. Matevž Tomšič in Mitja Iršič. Spoštovana gospoda, zdaj smo videli prvi del soočenja. Bil je namenjen zdravstvu. Ne bomo šli na konkretne izjave, ampak najprej občutki, kdo je najbolj prepričal. Desnica, levica, na teh temah so verjetno predvsem močne desne stranke. Konec koncev vemo, leve so dolga leta zdaj vladale, v zdravstvu je kaos. Kaj pravite, kako se je razpletlo prvi del soočenja, gospod Iršič, če vi začnete? No, zanimivo je predvsem to, da je gospod Cerar začel z znano demagogijo svojo, da je 60% reform bilo speljanih. Ne? Dve tretjini. Ja, ne? To je absurd. Ne? Vse tiste reforme, ki so bile speljane, e-recepti in e-napotnice in to so začele že prejšnje vlade. Ne? Drugač pa dejansko videlo se je, da na levici ni neke ideje, kaj bi se zgodilo. Vse, kaj edino, kaj lahko ponudijo, je to neko centralno planiranje, pa to, da bi več denarja namenjali za zdravstvo, ampak to smo že počeli. Mi smo že dali 137 tisoč milijonov z interventnim zakonom za zdravstvo, pa ni pomagalo. In tudi ne bo pomagalo, če damo milijardo. Treba sistemske rešitve najti. In mislim, da tu v tem je desnica res edina, ki je ponudila neke konkretne rešitve. Edina stvar, ki lahko ponudi levica, je to, da damo denar in začnemo z centralnim planiranjem. Gospod Tomšič, kaj pravite vi? Kdo je najbolj prepričal v tistem prvem delu soočenja? No, če ne bi vedeli nič o tem, kakšna so razmerja sil, kdo je v vladi, kdo je v opoziciji, tukaj bi naprej in bi tole gledal, bi težko ugotovil, kdo je bila dosedanja vladajoča koalicija. Ne? Ker konc koncev, ne, to, kar je bilo tukaj najbolj komično, je bilo to stalno, ne, nekako, kako bi rekel, prelaganje odgovornosti med seboj in obtoževanje in sicer med donedavnimi koalicijskimi partnerji. Ne? Tukaj praktično vsi so se strinjali, da je praktično v zdravstvu vse narobe. Ne? Tako premije Cerar kot oba njegova koalicijska partnerja. Ne? Mislim, to je zdaj malce deluje to kot nekakšno norčevanje iz državljanov. Češ, oni so bili tukaj 4 leta. Ne? Gospodarske razmere so po njihovih besedah v tem času postale ugodne. Ne? Se pravi, denarja je bilo torej dovolj, ne? Za recimo tudi reševanje problemov v zdravstvu. Vendar pač so se razmere v zdravstvu po praktično vseh parametrih, ki obstajajo, so se poslabšale. Ne? Čakalne dobe smo slišali, so se za nekatere operacije zelo za 8-krat podaljšale. Ne? In se pravi, tukaj je bilo vodenje tega zdravstvenega resorja ne samo slabo, ampak katastrofalno. Ne? In ta vlada je to ministrico podpirala do konca. Se pravi, tukaj so vsi za to so odgovorni. Ne? In tukaj je to sprenevedanje z strani vladnih strank, ne, pač izpadlo zelo, zelo prozorno. Ne, in jasno je bilo, ne, tako kot je tudi kolega že omenil, ne, da tukaj levica ne ponuja nobenih rešitev. Ne. Vse nekakšni dve mantri, ne, sta, ki jo ponuja levica, ne samo na zdravstvenem področju, ampak tudi na drugih. Ena je centralizacija in podržavljanje, druga je nadzor. Ne. In kam to vodi, vidimo. Ne. Pač tukaj z nekimi ukrepi v smislu še večje etatizacije zdravstva, ne, se bodo zadeve samo poslabševale. Ne, bodo vrste vedno daljše in daljše. Ne. In tukaj nedvomno rešitve, ki jih zagovarjata, očitno zagovarjata obe desno-sredinski stranki v smislu spodbujanja neke večje zasebne pobude, konc koncev, ne, da je treba vendar tudi na tem področju nekako prepustiti stvar pač iniciativi, ne, ponudnikov storitev, ne, da je to nekako edina pot, ki lahko izboljša, na podlagi katere se lahko izboljšajo razmere. Dobro, gospod Iršič, jaz sem dobil tak občutek, da stranke SMC, SD in Desus pozabljajo na to, da so bile del te vlade. Kar naenkrat pravi SD, da bojo do leta 2019 skrajšali čakalne vrste. Predsednik vlade Miro Cerar je dejal, naprej bomo šli s neko svežo ekipo. Tako. Zdaj je pa do konca branil obstoječo ministrico. Tako. Zanimivo je to, ne? Zdaj, če je res verjel viziji te ministrice, ker ta ministrica je imela zelo specifično vizijo centralizacije zdravstva, ne? In če je verjel njej,
In če vrnemo njeni ekipi, njena ekipa je bila zelo specifična, sestavljena starih kadrov, ki so tudi zavozili zdravstvo v Slovenijo, ne, ki so tudi pretežni krivci za to, kaj se trenutno dogaja, potem bi mogel nadaljevati s tem konceptom. Zdaj pa, če išče nove ljudi, s tem pa je tako posredno priznal, da pač je šlo nekaj narobe. Ne? In če je šlo nekaj narobe, pa ne vem, zakaj bi mu potem dali še eno priložnost. Ne? Je na drugi strani ena opcija, ki ima diametralno nasprotno gledanje, kaj se tiste fundamentalne razlike med levico pa desnico so, tako je že kolega povedal, pač da desnica dopušča neko možnost zasebne pobude v zdravstvu. Ne? Za levico, za levici je to, levica to demonizira, še posebej ta bivša združena levica. Ne? Ampak tudi druge stranke ne vidijo dobene rešitve v tem, da bi zdravstvo imelo bilo kakšno zasebno pobudo. Ne? In dejansko je tudi tisto diametralno nasprotje med levico in desnico. In to je tista karta, na katero mora desnica v tem primeru igrati, zato ker centralno zdravstvo smo že imeli, ni delovalo, zdaj pa čas, da gremo naprej z novo vlado, z novo koalicijo. Sploh je v bistvu absurdno govoriti o tem, kar je vlada počela na zdravstvenem področju, kot o nekakšnih reformah. Ne? To je treba rečemo antireforma. Ne? Vse, kar se je spremenilo, ne? Vsi novi ukrepi, ki so se nekako sprejeli, so šli v večjo centralizacijo, v večjo etatizacijo, v omejevanje zasebne pobude, omejevanje koncesij, ne? In podobno. Ne? Se pravi, tukaj dejansko na nek način je bila vlada že na tej poti, o kateri je recimo Luka Mesec govoril. Ne? Pač je dejansko izvajala centralizacijo. Gospod Tomšič, to povedati. Stranka Desus, Karel Erjavec je dejal, naš minister Gantar je odstopil zaradi pritiskov lobijev. Zdaj pa ta ista stranka ponuja neke rešitve na področju zdravstva. Kaj teh pritiskov ne bo več? Ja, tukaj mislim, da mi lahko samo ugibamo, ali mogoče si lahko predstavljamo, kakšni so bili te pritiski. Vendar pa moramo se vprašati, a se od časov, ko je minister Gantar odstopil, pa do danes zgodilo karkoli v zvezi s temi lobiji. Ne? A je kdo, ali Gantar, ali kdo od drugih povedal, kdo so to bili poimensko, ne? Ali in če je kaj ukrepal proti temu. Ne? Tudi tako. Iz izjav Karla Erjavca nismo mogli ničesar razbrati v smislu tega, ali so sploh kaj storili v tem smislu. Glede na to, da so na Pop TV začeli tudi z drugim delom soočenja, predlagam, da mi ga pogledamo in potem v naslednjem bloku reklam pokomentiramo tudi drugi del. Spoštovane gledalke in gledalci, toliko za ta del. Ne pozabite pa, da ob 21. uri bomo odprli tudi telefonske linije, da boste lahko tudi vi podali kakšen komentar. Toliko sedaj iz studija Nove 24.